Odkritje Higgsovega bozona ne bi bilo mogoče brez uporabe superračunalnikov. Za odkritje je bilo potrebno 5 milijonov let dela enega osebnega računalnika, zato smo pri tem uporabili preko 100 superračunalniških centrov po celem svetu, ravno takih, kot je naš bodoči superračunalnik Vega. Dejansko odločitev o tem, da v Sloveniji gradimo superračunalnik, je zorela že več kot desetletje. Vendar v preteklosti nekako nismo našli pravilnih načinov, kako bi to realizirali. Republika Slovenija se je leta 2017 odločila, da bo pristopila k EuroHPC, Joint Undertaking projektu, to je iniciativa Evropske komisije, kjer želi Evropska komisija v prihodnjih letih bistveno povečati superračunalniške zmogljivosti. Dokaj hitro, potem ko je Slovenija pristopila k EuroHPC Joint Undertaking inicijativi, se je Ministrstvo za izobraževanje, znanost in šport dejansko odločilo financirati direktno operacijo izgradnje nacionalnega superračunalniškega centra v Mariboru. In sicer v okviru projekta nadgradnje raziskovalnih infrastruktur, saj smo v tem času imeli v Mariboru, na Univerzi v Mariboru, inštaliran superračunalnik Core, katerega smo nabavili v okviru kreativnih jeder, to je novi projekt Ministrstva za izobraževanje, znanost in šport, v letu 2013. Projekt HPC River smo pričeli z izvedbo leta 2018 in v tem času se je kar precej stvari zgodilo. Za realizacijo tega projekta seveda je bil glavni vir kohezijska sredstva iz Evropske unije, to je 80% in 20% iz Ministrstva za izobraževanje, znanost in šport. Vendar v tem letu 2019 so se zgodili tudi na nivoju Evrope zanimivi premiki, kjer je dejansko Evropska komisija izdatneje financirala EuroHPC inicijativo z približno 780 milijoni evri za izgradnjo prvih 8 superračunalnikov, takšnih testnih imenujemo, v Evropski uniji, z namenom, da testira tehnologije za izgradnjo exascale superračunalnika, to se pravi res računalnika naslednje generacije. In pri tem smo z našim začetnim projektom Vege kandidirali za pridobitev dodatnih sredstev v okviru EuroHPC inicijative. In smo uspeli z prijavo in pridobili dodatnih 5,9 milijonov evrov. S tem smo seveda uspeli nabaviti bistveno večji stroj, kot je bil prvotno predviden. Iz 1,5 petaflopsa smo prišli na 6,8 in seveda z zelo malo porabo električne energije in to je res velik uspeh. Superračunalnik Vega je eden najmočnejših superračunalnikov v svetu. Trenutno je eden izmed 50 računalnikov po lestvici top 500 in bo v naslednjih letih zagotovil marsikatere računske, shranjevalne potrebe in potrebe po izmenjavanju podatkov s tujino. Torej, Izum se ni ukvarjal z superračunalništvom pred tem projektom. In seveda ta dodatna funkcija nas je veselila, po drugi strani pa smo kar bili malo v strahu, ali bomo uspeli. Ampak danes vidimo, da smo uspešni, da smo lahko uspešni, tudi v primerjavi z evropskimi institucijami in tudi mislim, da v bodoče bomo uspeli zadržati ta trend. 20 milijonov evrov investicije v superračunalnik je relativno malo. Zato so v tistem času, leta 2018, bili naši cilji zgraditi superračunalnik z okoli 1,5 petaflopa zmogljivosti. To se pravi ravno, da bi prešli tisto magično mejo enega petaflopa. To je bilo tedaj z tehnologijo, ki smo jo imeli leta 2018 na voljo, seveda mogoče in tudi potem izvedljivo. Vendar, ko smo potem se začeli izvajati projekt, smo najprej za tisto tehnologijo načrtovali izgradnjo prototipnega superračunalnika Meister, takoj šli v javne razpise in potem v juniju 2019 dejansko prevzeli ta superračunalnik. Ta prvi prototipni superračunalnik je dejansko zgrajen z lastnim znanjem, z lastno arhitekturo, to se pravi, da smo načrtovali uporabo komponent, ki jih dejansko na prostem trgu kupiš in potem vložili svoje znanje, da smo te komponente povezali v učinkovit superračunalnik.
Sloveniji imamo zelo veliko izjemnih strokovnjakov, ki niso samo vrhunski strokovnjaki na svojem področju, ampak obvladajo tudi vso tehnologijo in vsa orodja, ki so potrebna, da so lahko dosegali svetovno vidne uspehe tudi takrat, ko jim še nismo mogli ponuditi sistemov, kakršni so Vega. V novem kontekstu seveda to pomeni, da smo postali mednarodno zelo vidno okolje. Tukaj pravzaprav sta dve pomembni stvari, ki sta botrovali temu, da je Vega nastala takšna, kot je danes. Ena je to, da je po zelo dolgem in napornem oblikovanju skupnosti v Sloveniji prišlo do tega, da smo začeli res učinkovito sodelovati. In ko smo začeli res učinkovito sodelovati, smo dobili tudi podporo iz strani financerjev in države. Zanimivo je pa, da smo hkrati dosegli pravzaprav, ali pa bi lahko rekel, zatipali tudi ta isti puls na evropski ravni. In ker so različni člani tega okolja sodelovali v različnih evropskih iniciativah že prej, iniciativah kot so EGI, PREIS, GEON in tako naprej, se je izkazalo, da smo pravzaprav idealno pozicionirani, da tudi pri inicijativi EuroHPC sodelujemo. In je ta slovenski program z evropskim programom tako rekoč idealno sovpadel. Bili smo v nenavadni situaciji, da nas je Evropa začudeno gledala, ker je Slovenija imela že pripravljen odgovor na vsako novo strategijo, ki jo je Evropa predlagala. In končni rezultat tega prizadevanja je, da je HPC Vega dejansko prvi računalnik v inicijativi EuroHPC, ki bo začel delovati. Ja, tak projekt seveda je velik izziv že sam po sebi. Ampak ob tem smo pa naleteli tudi na druge izzive, ki so nam kar povzročili nekaj težav. Prvi takšni izziv je seveda bil omejen prostor. Drug, kako zagotoviti električno energijo v tem našem objektu. In še rok, ki je bil res zelo, zelo kratek. Z kadri pa tako ali tako je velika težava, ker jih v Sloveniji ni in smo jih morali sami vzgojiti. Pri tem smo imeli kar dosti sreče, saj smo dobili res motivirane sodelavce. Nacionalni superračunalniški sistem in dejansko sistem HPC Vega sta izjemnega pomena tako za slovensko znanost kot za slovensko industrijo. In sicer slovenska znanost ima s tem sistemom na voljo res zmogljivi stroj za znanstveno računanje ter seveda za izvajanje velikega števila logičnih operacij. Zakaj je to pomembno? Pomembno je zato, da lahko v dosti krajšem časovnem obdobju izvedemo večje število računskih ali logičnih operacij z mnogo večjo ločljivostjo. S tem smo znanstveniki pri napovedovanju raznih dogodkov, raznih mehanizmov mnogo natančnejši in seveda uspešnejši pri iskanju novih rešitev, tako na področju medicine, kemije, fizike, inženirstva, astrofizike in še kaj bi lahko naštevali. Pravzaprav večina znanstveno-raziskovalnih področij v zadnjih letih obravnava vedno večje količine podatkov, uporablja vedno zahtevnejše algoritme in potrebuje vedno več računalniških kapacitet. Pa ne samo znanstveno-raziskovalnih področij. Gre tudi za področja humanistike, za področja javne uprave in pa seveda industrije. Najnovejše tehnologije se zelo hitro širijo v industrijo in prihaja tudi vedno pogosteje do interdisciplinarnega dela. Eden od največjih trendov v zadnjem času recimo je povezovanje tehnologij, znanja, umetne inteligence in posameznih industrijskih ali raziskovalnih področij. Na področju znanosti so najpogostejša tradicionalna področja seveda fluidna dinamika, inženirstvo, tehnologije materialov, fizika, predvsem eksperimentalna fizika in fizika delcev. Vsa ta področja imajo zelo zahtevne in zapletene algoritme in seveda to pomeni, da te sisteme tudi sorodna področja matematike uporabljajo. Potem pa imamo področja zelo velikih kompleksnih vprašanj, kot je na primer astrofizika, pa zelo majhnega, torej računska kemija, biokemija in na področju recimo temu znanosti o življenju, dan današnji tudi genomika, ki je tipičen primer področja, ki povezuje računalniško-informacijska področja, tehnologije znanja in pa modeliranje najmanjših stvari. Odpirajo se nova področja, ki so včasih tudi zelo vplivna v vsakdanjem življenju. Recimo personalizirana medicina se tudi v okolju, kakršno je naše, včasih kaže tako, da z mnogo hitrejšo diagnostiko lahko rešuje življenja ali pa neznansko zmanjša stroške zdravljenja. Po drugi strani pa prodor tovrstnih tehnologij v industrijo pomeni, da slovenska podjetja v okviru mednarodnih sistemov in verig postajajo bolj konkurenčna.
Vključujemo se tudi v mednarodne iniciative za vključevanje industrije in pospeševanje tovrstnega sodelovanja. In na osnovi nekaterih preteklih projektov, kjer se je Slovenija zelo uspešno vključila, moram reči, da to interdisciplinarno sodelovanje, torej ne samo znanstveno, ampak v širšem družbenem kontekstu, je ena zelo pomembna osnova, zaradi katere je pravzaprav projekt, kakršen je HPC Vega, lahko sploh mogoč. Učinkovita borba proti COVID-19 danes ne bi bila mogoča brez učinkovite informacijske tehnologije in superračunalnikov in sistem. Superračunalnikov omogočajo, da zelo hitro in učinkovito najdete zdravila, cepiva, ki sicer ne bi se pojavila v tako kratkem času kot danes. Superračunalniški sistem Vega je dostopen tako znanstvenikom kot slovenskim podjetjem po načelu odprtega dostopa. Odprti dostop dejansko pomeni, da je dostopen vsem. Seveda, kako se do superračunalniškega sistema dostopa, pa je odvisno od dejansko institucije, ki želi do nje dostopati. Za javne raziskovalne organizacije in javne raziskovalne zavode se dostopa po načelu ekscelentnosti raziskav, kar pomeni, da če ti zavodi imajo javno financirane raziskave, potem lahko superračunalniški sistem uporabljajo tako, kot da bi bil njihov lasten. Seveda morajo svoj interes evidentirati, po tej evidentiranju dobijo dodeljene kapacitete superračunalnika za določeno časovno obdobje, kjer ga lahko potem brezplačno uporabljajo. Brezplačno pa seveda zaradi tega, ker ga 100% financira Republika Slovenija. Tako njegovo investicijo, kot tudi njegovo delovanje. Podjetja pa imajo marketinški pristop. Kaj to pomeni? Pomeni, da seveda prav tako evidentirajo svoj interes za uporabo, vendar moramo zaradi upoštevanja konkurenčnih zakonitosti pri podjetjih posvetiti posebno pozornost varovanju podatkov. Tako da seveda ti podatki nimajo možnosti odtekati in s tem zavarujemo konkurenčnost podjetja. Aktivnosti pri superračunalniku Vega so sprožile ogromno sodelovanje med različnimi inštitucijami in znanstveniki v Sloveniji, pa tudi z Evropsko unijo in ostalimi državami, in upam, da se bo to v prihodnosti samo izboljševalo. Upam, da bo temu tudi politika sledila. Po eni strani pomeni pridobitev tega naziva nacionalnega superračunalniškega centra veliko čast, po drugi strani pa nas tudi zavezuje k zelo veliki odgovornosti, ker nas sklenjena pogodba z Evropsko unijo tudi zavezuje k nudenju eksaktnih storitev, sicer nam grozijo velike pogodbene kazni, tako da bomo morali pri tem sodelovanju biti zelo natančni in zelo precizni. Vzdrževanje superračunalnika Vega je ogromna odgovornost. Te naprave terjajo ekspertizo mnogih ljudi in vzdrževanje in prilagajanje potreb uporabnikom. Na začetku so bili na Izumu zelo skeptični do tega projekta, vendar moram reči, da so v enem letu njihovi sodelavci ogromno napredovali, se veliko naučili, tako da sem danes povsem brez skrbi, da bi imel ta superračunalnik kakršnekoli težave v prihodnosti. V Sloveniji imamo pravzaprav že kar dolgo tradicijo velikih računalniških sistemov in superračunalnikov, ampak šele v zadnjih dobrih 10 letih smo se naučili sodelovati na tem področju v vsej državi. Sodelovati na področju znanstveno-raziskovalnega dela, organizacijskega pa tudi industrijskega, in na ta način smo vzpostavili Slink, ki zdaj res združuje večino organizacij in posameznikov, ki potrebujejo ta področja in ki imajo znanje na teh področjih. Slink je nastal kot poskus sodelovanja vseh partnerjev v Sloveniji, ki potrebujejo velike sisteme in ki potrebujejo superračunalnike. V preteklosti smo se naučili, da kadar poskušamo vsak zase nekaj doseči, smo pravzaprav šibkejši in na mednarodnem parketu to ne deluje. Ko smo pa začeli sodelovati, smo pa dosegli pravzaprav tudi posluh države, sodelovanje s strani financerjev, mednarodno vidnost, in z projekti, kot so HPC River in nastanek sistemov Majster, Trdina in Vega, lahko rečem, da je to sodelovanje vsekakor nekaj, na kar smo lahko ponosni in s čimer si želimo nadaljevati. Superračunalniški Vega je v tem trenutku seveda sestavljen iz najsodobnejše tehnologije.
vendar tehnološki napredek je neusmiljen. Ta tehnologija bo že čez 1 leto stara, čez 5 let pa že zastarela. In tako že sedaj načrtujemo izgradnjo novega superračunalniškega sistema z najsodobnejšimi tehnologijami čez 5 let in seveda v vseh nadaljnih 5-letnih obdobjih. Pred zaključkom projekta smo veseli, da smo projekt v celoti udejanili, da smo bistveno presegli začetne načrte projekta in da danes Slovenija dejansko ima sistem, ki jo uvršča med velesile na svetu po računalniški moči. Uspešna izvedba projekta EuroHPC in HPC River pomeni po eni strani dobro popotnico za začetek vstopa na pot evropskega superračunalništva, hkrati pa bo potrebno razmišljati tudi v prihodnosti, ko bo treba to infrastrukturo obnoviti in tudi čez 5-letno obdobje dati slovenskim raziskovalcem potem enake možnosti, ko bo ta obstoječa oprema že zastarela. V 4 letih preiti od ideje do popolne realizacije na področju izgradnje superračunalniških sistemov seveda zahteva posebne ljudi. Zahteva posebno ekipo, ki je motivirana, ki je predana, ki išče kreativne rešitve in nikoli ne najde razloga, da bi obupala. In takšna ekipa je bila dejansko prisotna in je delovala v okviru projekta HPC River. Hvala ekipi.